Prehajamo na prvo točko dnevnega reda, volitve in imenovanja. Predlog sklepov je objavljen v gradivu številka 4. Predlagatelj je komisija za mandatna vprašanja volitve in imenovanja. Prehajamo na prvi predlog sklepa, to je sklep o predhodnem mnenju k imenovanju pomočnika direktorice Centra za socialno delo Osrednja Slovenija vzhod enota Kamnik. Besedo predajam Ivanki Učakar. Ivanka, izvolite. Gospod podžupan, hvala za besedo. Lep pozdrav vsem. Na naši deveti seji komisije, ki je potekala 23.5.24, smo imeli tri kar pomembne obravnave in prva se navezuje na predhodno mnenje k imenovanju pomočnika direktorice Centra za socialno delo Osrednja Slovenija vzhod, enota Kamnik. Center je v Domžalah, mi smo pa pač enota Kamnik. Kandidat je Jure Košir, se je prišel tudi osebno predstaviti in po predstavitvi, po pogovoru, vam dajemo v potrditev predlog sklepa. Občinski svet občine Kamnik daje Juretu Koširju pozitivno mnenje za pomočnika direktorice Centra za socialno delo Osrednja Slovenija vzhod, enota Kamnik. Obrazložitev ste videli tudi v gradivu, na kratko pa povzamem takole. Kandidatu Juretu Koširju upoštevaje predloženo dokumentacijo ter ugotovitev, da ima ustrezne kompetence za upravljanje navedene funkcije. Predlagamo, da se poda pozitivno mnenje. To je predlog. Hvala lepa. Ivanka, hvala lepa za uvodno obrazložitev. Odpiram razpravo. Svetniške skupine, svetnice, svetniki, predlagatelj, poročevalec, še kdo? Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep prehodno mnenje k imenovanju pomočnika direktorice Centra za socialno delo Osrednja Slovenija vzhod enota Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Prisotnih 26, za 25. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Prehajamo na drugi predlog sklepa, to je sklep mnenje k imenovanju direktorice Doma starejših občanov Kamnik. Ivanka Učakar, imate besedo. Hvala lepa še enkrat. Na isti seji, na deveti seji 23.5.24 se nam je predstavila tudi gospa Majda Podkrižnik in tukaj pa ne gre za predhodno mnenje, ampak za mnenje k imenovanju direktorice Doma starejših občanov Kamnik, to se pravi svet zavoda nam je poslal v obravnavo, on jo je že izglasoval. Mi kot občinski svet pa dajemo mnenje. Prejeli smo dokumentacijo, gospa se je predstavila in po mnenju vseh sedmih članov naše komisije predlagamo takole. Občinski svet občine Kamnik daje Majdi Podkrižnik pozitivno mnenje za direktorico Doma starejših občanov Kamnik. Z enako utemeljitvijo, da smo dobili predloženo dokumentacijo, da smo ugotovili, da ima ustrezne sposobnosti za upravljanje navedene funkcije in zato vas prosim, če lahko ta sklep potrdite. Hvala lepa. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Svetniške skupine, svetnice, svetniki, predlagatelj, poročevalec? Ne. Še kdo? Ne. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu.
Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep mnenje k imenovanju direktorice Doma starejših občanov Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Prisotnih 26, za 24, nihče proti. Ugotavljam, da je sklep sprejet. Prehajamo še na zadnji predlog sklepa, to je sklep mnenje k imenovanju ravnateljice doma Cirius Kamnik. Ivanka, izvolite besedo. Še tretjič se oglašam. Svet Cirjusa Kamnik je občino zaprosil za mnenje glede prispele prijave na javni razpis, in sicer se je prijavila gospa Simona Rogič Ožek, ki že sedaj opravlja delo ravnateljice doma Cirjus Kamnik. Pregledali smo vso dokumentacijo, se pogovorili in vam dajemo v glasovanje tole. Občinski svet občine Kamnik daje Simoni Rogič Ožek pozitivne mnenje za ravnateljico doma Cirjus Kamnik. Hvala lepa. Hvala lepa, Ivanka. Hvala za razložitev. Odpiram razpravo. Svetniške skupine, ne? Svetnice, svetniki, predlagatelj, poročevalec, še kdo? Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep mnenja k imenovanju ravnateljice doma Cirjus Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Prisotnih 26, 25 za. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.